Cenjene gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Včeraj se je z otvoritvijo razstave v Dominikanskem samostanu tudi uradno pričel letošnji festival sodobne likovne umetnosti Artstace 2021. Kot že pretekla leta, se otvoritveni večer odvil v Dominikanskem samostanu. Hkrati so se odprla že tudi prva razstavišča. Rdeča nit letošnjega festivala, to je tudi naslov te edicije, struktura. Tukaj smo pač želeli, nasprotno lani, recimo je bil zvok, tisti element, s katerim smo brali svet, letos so pa to pač strukture. Želimo, da se gledalci z pomočjo likovnih del, ki so letos na festivalu, nekako zgradijo novo slovnico in s to novo slovnico začnejo brati svet okoli sebe. Gre pa zelo raznoliko razstavo, struktura smo gledali zelo raznoliko, torej kot tekstura, kot kako so sestavljeni elementi, kot sami material, tako da res zelo raznolika tematika. Danes pa odpiramo kar tri razstave, pred tem pa še seveda otvoritveni performance, to je ruske, zelo znane ruske umetnice Saše Frolove. Ona dela predvsem z lateksom in zrakom, njene skulpture stojijo zaradi zraka. Nam pa je pripravila baročni performance, to je performance, ker je ona glavna zvezda, plus štiri baletni plesalci. Tako da to se bo odvilo v dvorani Dominikanskega samostana. Čaka pa nas še otvoritev seveda razstave v Dominikanskem samostanu, ker je kiparska razstava, razstave v galeriji mesta Ptuj in v posebne razstave mlajših umetnikov v knjižnici Ivana Potrča. Razstavišča bodo po otvoritvenem vikendu odprta za javnost skozi vse poletje. Razstave trajajo do 18. septembra. S tem otvoritvenem vikendu pa seveda ne bodo samo otvoritve razstave, ampak tudi koncerti. Danes večer že Brotherhood Trio, jutri Tumpejeva, pol naslednji dan pa Anomalo, tako da se bo vsak večer dogajalo tudi glasbeni dogodki in obenem še druga presenečenja in performanse. Že od začetka festivala v letu 2003 leta raste in širi svoj nabor. Glavni vir financiranja še vedno ostaja mestna občina Ptuj. Ja, zdaj financiranje je nekako stalnica iz strani mestne občine Ptuj, to je tisto največji naš podpornik. Tudi Ministrstvo za kulturo smo v štiriletnem financiranju, tako da tudi Ministrstvo za kulturo je tisto, ki nas podpira. To obdobje se zdaj zaključuje, tako da jeseni pripravljamo novo štiriletno obdobje in seveda pričakujemo, da bomo spet vključeni v ta projekt. Kar se pa tiče mesta, ki nas podpira, lahko rečem, nas podpirajo vse institucije, ti zavodi, recimo pokrajinski muzej Ptuj, knjižnica, dajo vse od sebe, tudi hoteli. Kar se pa tiče seveda privatnega sponzorstva, pa moram reči, da smo že pred leti doživeli veliko razočaranja, medtem ko smo jih iskali in smo nekako se odločili, da ne bomo več izgubljali te energije. Čeprav vidim, da bomo morali spet, ker festival raste, tako ne samo kvaliteti, tudi velikosti in stroški se povečujejo in brez tega, da bi pristopilo tudi gospodarstvo k temu, da podpira ta festival, ki je največji tovrstni festival v Sloveniji, ne zmoremo. Brez zagnanosti, v prvi vrsti celotne družine Forbici, ki jim pomaga veliko prostovoljcev, takšnega festivala ne bi mogli izpeljati. Razlika je, ali je festival na Ptuju, v Ljubljani ali kje drugje po svetu. Ja, mi ga naredimo z zelo nizkimi sredstvi, bi rekel, mi po naši računi pravimo nekaj 72 000 evrov, od tega dobimo recimo 3/4 v denarju, ostalo nekako krijemo z prostovoljnim delom, z pogodbami, z galerijami, ki se delujejo, tako da pač znižujemo oziroma oni krijejo določene stroške za svoje umetnike. Tak festival bi stal že v Ljubljani, okrog 500 000, kaj šele v tujini. V tujini pa so festivali, kot je naš Artstace, ovrednoteni na približno 1 000 000 evrov. Znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj sodeluje pri projektu Castle Road. Več o cesti gradov in promocijskih vsebinah projekta sledi v naslednjem prispevku. Na Ptujskem gradu se je pričela predstavitev čezmejnega dogodka na obisku pri štajerskih gradovih Potepanje po cesti gradov. Šlo je za promocijski dogodek, na katerem so predstavniki znanstveno-raziskovalnega središča Bistra Ptuj predstavili projekt Castle Road. Cesta gradov ali Castle Road, z akronimom Castle Road, povezuje čezmejne gradove in sicer Avstrijo in pa Slovenijo. V združenju je kar 37 gradov, 9 v Sloveniji in pa potem 28 v Avstriji. S tem namenom, da se v bistvu oblikujejo skupni produkti v tem projektu in da se potem tržijo pod skupno blagovno znamko.
To je v bistvu velika prednost za vse gradove, saj je promocija zagotovljena tako na vseh gradovih, kot tudi v celotni regiji in v vseh teh medijih, ki so na tem področju. Po Sloveniji potekata dve turistični poti ceste gradov. Pot mimo štajerskih gradov vključuje Ptujski grad, grad Ormož, grad Velika Nedelja in grad Slovenska Bistrica. Prvi trije gradovi spadajo pod okrilje pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož. Cesta gradov je izjemno znana, prepoznana blagovna znamka v širšem mednarodnem prostoru. Že nekaj let tudi lokacije pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož sodelujejo v projektu in so del te mreže. Torej, poleg Ptujska gradu je tu še grad Velika Nedelja in grad Ormož. Torej, kar se tiče muzeja, smo izjemno veseli, počaščeni, da smo del tega projekta in da so pravzaprav v projekt vključeni vsi trije projekti, kjer so nastanjene muzejske zbirke. Od sodelovanja vpetosti v ta projekt Mrežo gradov si seveda obetamo veliko. Namreč že leta 2019, kar se pravzaprav ta projekt začenjal, so se kazali določeni rezultati, izboljševal se je precej obisk, zlasti z naših sosednjih držav, precejšen porast je bil na strani avstrijskih gostov in enako si obetamo tudi v prihodnje. Tako da vsekakor vse pozitivno in biti del tako pomembne mednarodno uveljavljene blagovne znamke je seveda velika čast. Čezmejna cesta gradov nastaja v okviru projekta Castle Road, ki povezuje 4 projektne partnerje ter 37 slovenskih in avstrijskih gradov, dvorcev in obrambnih utrdb. Partnerji so pripravili tudi določen promocijski material za Ptujski grad. V projektu smo že oblikovali te 3 promocijske velike table informacijske za Ptujski grad, ki so nam povedali tukaj zaposleni zelo lepo privabljajo obiskovalce, ker je takoj na vhodu vidno, kaj grad ponuja, veliko obiskovalcev pride sem in potem na dvorišču nekako se ne morejo odločiti, ali bi šli v grad ali ne, in ta tabla jih odlično vabi, ker se vidijo pač fotografije. Na promocijskem dogodku na Ptujskem gradu so predstavnikom medijev predstavili zemljevid ceste gradov in 6 turističnih poti po posameznih regijah v Sloveniji in Avstriji. V preteklem tednu je v Dominikanskem samostanu potekala svečana podelitev spominskih znakov Vlade Republike Slovenije za požrtvovalnost v boju proti COVID-19 in zahval mestne občine Ptuj. Vlada Republike Slovenije je na podlagi uredbe o spominskem znaku za požrtvovalnost v boju proti COVID-19 podelila spominski znak, ki se podeli za izjemno požrtvovalnost pri izvajanju ukrepov za preprečevanje širjenja nalezljive bolezni SARS-CoV-2. Svečana podelitev je bila priložnost za zahvalo vsem, ki so se iz dneva v dan trudili tudi preko svojih zmogljivosti, ki so svoje znanje in napore vlagali v reševanje življenj in zajezitev epidemije ter pripomogli k temu, da se bomo lahko korak za korakom vrnili na stare tirnice. Predloge za podelitev spominskega znaka je obravnavala strokovna komisija, ki jo je imenovala Vlada Republike Slovenije s sklepom. Spominske znake Vlade Republike Slovenije in priznanja mestne občine Ptuj sta podelila županja mestne občine Ptuj Nuška Gašek in magister Janez Merc, poveljnik civilne zaščite Ptuj in podsekretar za področje zaščite in reševanja na mestni občini Ptuj. Mi smo takrat, ko je bilo prvega vala konec, nas je vlada pozvala, da naj seveda različne organizacije pošiljamo k njim predloge za te znake. Zdaj je leto na okoli in smo te znake dejansko dobili, potem smo se pa odločili, da glede na to, da je bilo več teh valov, da je ti znaki so bili nekako posvečeni samo tistemu prvemu, smo zato rekli, da kljub temu, da je, ne vem, zdravstveni dom pa dom upokojencev sta že dobila ob neki drugi priložnosti te znake in smo potem rekli, da je vseeno potrebno neko celovito druženje, zato da se jim vsem zahvalimo na mesto, da ne bi koga izpustili, pa verjetno smo tako ali tako še komu dolžni kako zahvalo. Zato smo se odločili, da bomo to malo bolj slavnostno priredili, povabili smo naše šivilje mask, ki so se takrat v prvem valu res v ključnem momentu odzvale, organizirale in nam dobesedno rešile kožo. Mask ni bilo takrat za dobit, takrat, kjer so bile izjemno drage. Mestna občina bi morala na javni razpis, kar pomeni, da bi
bi jih čakali tudi nekaj mesecev in brez njihove pomoči verjamem, da bi marsikdo bil še večji stiski, kot je že tako ali tako bilo. Seveda gasilcem smo se v tej priložnosti zahvalili tudi za razvoz toplih obrokov za naše šolarje, brez njih to ne bi bilo mogoče. To je bila kar velika akcija, veliko nekih logistike, ampak so brez vprašanja, brez debate pristopili takoj k temu, da so pomagali. Vsak dan so vozili kosila iz osnovne šole Ljudski vrt po terenu, po seznamu, tako da res iz tega mesta tudi njim iskrena zahvala. In pa seveda drugače dobro sodelovanje z zdravstvenim domom, z domom upokojencev, bolnico Ptuj, tudi z javnimi službami komunalo. Vsak je prispeval svoj delček temu, da smo to epidemijo na Ptuju tudi prebrodili. Jaz mislim, da zelo uspešno. Držali smo se vedno nekje v tistem boljšem povprečju, tudi pri okužbah in vsem. Javne službe so res bile nenehno na voljo. Od tega, da je bilo iz danes na jutri potrebno kakšno igralo zapreti, pa potem kaj takega popraviti, pa kaj ne vem še razkužiti. Tako da res je bilo tega dela veliko, mogoče se niti ni toliko videli v javnosti in zato si vsak izmed teh, ki je danes tukaj, pa še, kot sem že dejala, marsikdo drugi zasluži res posebno zahvalo. Spominski znak za požrtvovalnost v boju proti COVID-19 in zahvalo je prejelo kar 30 posameznikov oziroma organizacij. Med temi nedvomno izstopajo tisti, ki so delo opravili prostovoljno in samoiniciativno. Zadevo bi ponovila, čeprav takrat je bilo 14 dni po operaciji, ko sem operirala nogo. Namreč me je prosila moja svakinja, je rekla, da bo zašila par mask za dom upokojencev, ker smo brez mask. Ne? In sem delala maske po vzoru UKC-ja in sem začela iz reciklaže, tako da sem vse skozi šivala maske iz reciklaže. Potem sem poklicala Nuško in jo prosila, naj nabavi gumice, da sem začela šivati z gumicami, tako da sem delala dneve in noči, da sem, mislim, naše sokrajane, v bistvu k meni so hodili vsi sokrajane, vsi po maske, podarila sem jih tudi Radio Tedniku, tako da, v bistvu sem ponosna na sebe, čeprav dosti krat zbog bolečina v nogi, ampak sem trmasti človek, tako da znam potrpeti, znam delati, obrt sem imela že daleč prej, ne, in zdaj čeprav sem bila v invalidski penziji, ne? In si se borila dobesedno zdaj že z drugim rakom, da sem v decembru imela rak nadledvičnice, tako da sem bila celi december v bolnišnici. In moram povedati, kaj vse sem dala skozi v tem COVID času. Vam ne moram povedati, moram pa se potrkati po glavi COVID-a. Hvala Bogu, nisem dobila, ne? Čeprav je moja zdravnica na UKC COVID 3 dni pred mano, ko sem prišla, dobila, hvala, in jaz sem ostala dobesedno brez te epidemije. Potem sem cepljena, sedaj sem na kemoterapijah. In zelo sem ponosna na sebe, ponosna sem na to priznanje, ponosna sem, da sem se odločila za to, da sem šivala maske. In kaj vam mi rečem? Koliko maske ste morda se šili, imate poštevičene, se vidiš maske? Jaz šila sem okoli 1000 mask, ne, sama. Ne, s tem, da mi je pomagala soseda, da mi jih je likala, še ena prijateljica, da mi jih je likala, jaz njih pa šivala. Ne? In večinoma sem šivala z trakci za zavezati, potem pa z gumicami. Ne? Pa vse je reciklaža. Nobenega blaga, vse, kaj je bilo, sem delala reciklača iz bombaže. Lea Spodnje Podravje izvaja v okviru Las bogatstvo podeželja projekt Čisto v naravo. Eno izmed aktivnosti projekta so predstavile v Grajinščaku. Glavna aktivnost, teh je sicer več, ki jo v okviru omenjenega projekta izvaja Lea Spodnje Podravje, je izgradnja rastlinske čistilne naprave, ki jo bodo postavili v Grajinščaku. Projekt je kandidiral na Las bogatstvo podeželja iz Ptuja. Zajema pa v glavnem izdelavo rastlinske čistilne naprave, biološka čistilna naprava, rastlinska, in pa ki je pač vzočna na tem območju. Bili pa bi še naj tu izvedeni tudi ob te rastlinske čistilne naprave trije naravoslovni dnevi za osnovnošolce, pa delavnice za
občane, dve delavnice, ena bolj za župane, direktor občinske uprave, da si tudi to pogledajo, kako bo to izgledalo, ker zadeva bo potem na koncu zasajana tudi z rastlinjem kot nekaj okrasno, ni samo funkcije čiščenja odpadne vode, ampak tudi kot okrasna zadeva. Ob množici vseh drugih projektov, ki jih izvaja Leja Spodnje Podravje, je ta sicer majhen, a za naravo in človeka toliko bolj pomemben. Pravi, ta projekt je majhen, ne. Mi imamo evropske projekte in tudi tiste projekte, ki imamo tržne projekte, so seveda finančno bolj zahtevni, ne. Ampak mi smo se odločili predvsem za ta projekt na ta način, da bi ljudem pokazali, da je možno doseči izredno dobro stopnjo čiščenja, če imajo ljudje že dvoprekratne zaprte greznice, pol ni potrebe več nobene za to, da bi lahko, da bi delali druge čistilne prave, ki rabijo energijo in ki se lahko kvarjate. Ker ta rastlinska čistilna prava kot ekoremediacija je to posnetek naravnega naravnih procesov v močvirju in ne zahteva praktično nobenega vzdrževanja. Ko bomo projekt končali čistilno napravo, posadimo, napolnimo normalno z vodo, posadimo trstiko in ta sadika se vsako leto sam požanje, ko se posuši, v jeseni ne se posuši in jo se samo požanje in potem smo ali spet požene. Vist je pa tem, da tudi če ne, da pri ostali čistilnih naprava, če nisi stalno doma, nimaš dotoka odpadne vode, se potem tista mikrobiologija v tam čistilni napravi odmre in potem mora znova zagnati. Pri tej rastni čistilni napravi ni nobenih težav. Če ni doma oziroma če rečno dopust, se trstike enostavno posuši, korenine preživijo in spet požene, pa tudi po zimi korenine živijo in tudi imajo učinek čiščenja, se pravi, ni nobenih težav. Čist, lepo, normalno in tudi zelo cenovno primerna, ne je cenovno, če ima seveda prosto na voljo, je primerno lahko za več hiš, ne lahko za več gospodinstva, lahko samostojno, ampak enostavno pač ne potrebuje neke dodatne vzdrževanja in nič. Ne mislim, ti ko enkrat to postaviš, da ta zadeva končana. Ne. Rastlinska naprava, kot se ogradi v grajeni, je primerna za štiričlansko družino. Eno tako malo komunalno čistilno napravo oziroma rastlinsko čistilno napravo ugrajujemo za eno individualno hišo. Velikosti so od 2 osebi, pa največjo imamo zaenkrat do 2000 oseb. Tukaj je v tem primeru fajn, ker ima gospod že greznico, ustreznih dimenzij, ki se jo uporabi potem za blato, ki se useda v sami greznici. Voda iz zadnjega prekata greznice se potem pretaka naprej na samo rastlinsko čistilno napravo. V tem primeru ne potrebujemo nobene električne energije, voda se čist gravitacijsko pretaka čez celoten sistem. Najprej imamo greznico, kar sem omenil, kjer se blato useda, mora biti vsaj dvoprekatna pa ustreznih dimenzij. Potem je en dozerni jašek, kjer se voda zbira, ko se dovolj vode nabere, se ta plovc sprosti in pošle vodo naprej na rastlinsko čistilno napravo. Tukaj imamo za 5 oseb veliko samo čistilno napravo. Velikosti kvadrature 10 kvadratnih metrov, globine 1 meter in voda se potem pretaka čez ta substrat. V njem so mikroorganizmi, ki dejansko čistijo to vodo, potem so pa še rastline, ki določen del čiščenja doprinesejo. Voda se potem zbira v nekem vzorčnem jašku in kot razpršeno ponikanje na sami parceli ponika. Projekt Čisto v naravo, ki ga izvaja Leja Spodnje Podravje, je bil izbran na razpisu Las bogastvo podeželja in je sofinansiran strani Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Ptujska tržnica je preteklo soboto zadešala po odlični kulinariki, odvila se je namreč prva poletna kuhna na dvorišču organizacije agencije Tura Ptuj. Kuhna na dvorišču je tradicionalni kulinarični dogodek, ki načeloma poteka v okviru stare meščanske hiše znane pod imenom Firstova hiša. V preteklosti se sicer kuhna na dvorišču že odvijala tudi na ulici ali na mestnem trgu. Tokrat prvič so gostinci zasedli prostor ptujske tržnice. Dogodek je ponovno izpostavil kulinariko domačih gostincev ter prijetno druženje v starem mestnem jedru. Ptujski šefi in šefinje so se, kot smo že vajeni, predstavili s svojimi kreacijami iz lokalnih sestavin. Kulinarično raznolikost so v mesto pripeljali gostilna Ribič, gostilna Pri pošti, Grand Hotel Primus, Bistro Luk, pizzerija Andiamo, Frizibir, Ptujska klet in pekarna Blanka.
V knjižnici Ivana Potrča Ptuj so v ponedeljek postavili na ogled razstavo Avtomobilnost. Na njej si lahko ogledate modele avtomobilov in knjig z avtomobilsko tematiko. So vam všeč avtomobili, modeli avtomobilov ali knjige povezane z avtomobili? Če so vam všeč omenjene teme, potem bo prav gotovo za vas nova razstava Avtomobilnost, katere avtorica v knjižnici Ivana Potrča Ptuj je Liljana Klemenčič. Po svoje gre za spominsko razstavo, namreč lastnik, zbiralec avtomobilov je Branislav Klemenčič, ki ga v to stranstvo več ni. Avtomobilčki pa so posebne vrste oldtimerji in sicer smo si rekli, da knjižničari nismo ne vem kako ljubitelji avtomobilov in vsega, kar je s tem povezano. Je pa kar nekaj leposlovnih romanov in drugih strokovnih poučnih knjig, ki se prav tičejo vsega, kar nam avtomobili prinesejo. Ne nazadnje je treba priznati, da so ljudje, pa Slovenci še posebej, navdušeni nad makinami, če se tako izrazim. Tako smo postavili na ogled skoraj 30 originalnih kovinskih modelčkov 1:24, nekaj takih pa je tudi 1:18, najbolj znanih avtomobilskih znamk. Na ogledi so klasike, kot so stari Citroen, CV, potem Katrca, Fičko in začuda je kar leposlovja veliko na to temo. Naprimer, smrt se vozi v Audiju. Potem avtobiografije gospoda Forda, gospoda Benca, potem pesmi, Dolgomobil Šela Silversteina, potem so še tu knjige v tujih jezikih, ki govorijo o klasičnih starih avtomobilih, potem knjige, ki so bile napisane v čast 130-letnici, odkar je bil prvi avtomobil sploh narejen. Zraven tega so še pa postavljeni na ogled reki citati zelo, zelo znanih ljudi o avtomobilih, kaj jim avtomobili pomenijo. Modelčki so raznovrstni, opremljeni so z napisi in postavljeni tako, da njih cesta pelje med dobrim branjem. Posebna cesta je na razstavi speljana skozi strokovne ter leposlovne knjige, ki so povezane z avtomobili. Povezava med knjigami, romani, ki govorijo o avtomobilih, kjer je avtomobil kot nek literarni prostor ali literarni junak, če se lahko tako izrazim. Saj veste, da poznamo tudi izraz, bom rekla, po angleško road movie, se pravi cestni film in tako je tudi povezava z knjigami, cestne knjige, recimo, da se nekomu zgodba dogaja med tem, ko se pelje iz enega do drugega kraja v določenem avtomobilu. Razstava Avtomobilnost stoji v vitrinah in na stenah v študijskem in mladinskem oddelku knjižnice ter je na ogled do konca meseca julija. Veronika Domjan je že vrsto let najboljša slovenska tekmovalka v metu diska. Članica atletskega kluba Ptuj ima tudi v tej sezoni že nekaj dobrih rezultatov in zmag na atletskih tekmovanjih. Športna pot vrhunske atletinje Veronike Domjan letos ne poteka po začrtanih ali želenih smernicah, se jo že od začetka leta ovira pri treningih in tekmovanjih poškodba. Januarja se mi je zgodila poškodba, torej bolečina v vertebričnem delu hrbta. Enostavno smo skozi celotno sezono do sedaj iskali, kakšna je težava oziroma kje lahko najdemo rešitev. Prišla sem do ortopeda, ortoped mi je povedal, da je težava v tem, da imam vnete fasetne sklepe. Glede na to, da se mi je to pojavilo januarja, smo seveda potem prekinili moj trenažni proces za skoraj 2 meseca. To pomeni, da sem bila iz baze iz vsega. Potem se je res težko vrniti. Imela sem nekaj dobrih tekem, na katere sem seveda zadovoljna, ampak ni pa to leto ni moje, ni so rezultati, ki jih si želim in seveda po eni strani je vsak športnik razočaran in malce tudi žalosten.
Zaradi poškodbe je članica atletskega kluba Ptuj manj tekmovala v njeni paradni disciplini v metu diska. Kot članica kluba in slovenske reprezentance v tej sezoni dosegla nekaj solidnih rezultatov. Solidno lahko rečem, da je bila tekma na Ptuju 27.5.2021, kjer sem rekla 54-72. Potem sem šla z reprezentanco, kjer smo uspešno napredovali v prvo ligo. Tam sem metala tako disk kot tudi kladivo. Tam sem rekla disk 53-60, tako da to sta nekak te dve tekmi, katere lahko izpostavim. Enostavno pač sezona res ni dobra, rabim oddih, rabim razmisle, kako naprej, s kom naprej, kaj treba spremeniti, tako da verjamem, da mi bo morje in pridih morja dalo rešitve in nove ideje. 24-letna športnica ima za prihodnost nekaj kratkoročnih ciljev povezanih v prvi vrsti z zdravjem in nekaj srednjeročnih ciljev povezanih z metom diska. To leto sem si rekla, da je pač meni najpomembnejše, da pozdravim ta hrbet. Če nisem zdrava, se ne moremo sredotočiti na trening in to seveda ne prinaša rezultatov, tako da to je prvi cilj. Potem bom videla, kaj bo to pomenilo za naprej. Vsekakor letošnje leto je bilo olimpijsko leto, od lanskega leta se vlečejo že nekatere stvari, korona, gor, dol, tako da pač cilj je, da čez 3 leta so seveda olimpijske igre v Parizu, drugo leto imamo evropsko prvenstvo v Münchnu, potem je tudi svetovno prvenstvo, so tudi sredozemske igre. Tako da sem bila letošnje leto res že skoraj pri tem, da zaključim svojo atletsko kariero, ampak sem si rekla, sem še mlada in imam še nekaj za pokazati in mislim, da moj čas še pride, tako da vsak padec oziroma vedno športniki potem, ko pademo, se lahko tudi še boljši vrnemo in z večjim zagonom ter verjamem, da bo drugo leto moje leto. Vse, kar smo vam pripravili v današnji petkovi kroniki, vabljeni v našo družbo ponovno prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!